A, malo ste se nasmejali, ko ste prebrali vprašanje, kako to? Ja, najprej sploh nismo bili zihar, iz katere pravljice. Iz katere pravljice bi to bilo. Vam se slučajno kaj svita, iz katere pravljice bi to bilo? Ne, dobro, ste pa poskusili. No, naj vam povem. Ljubka Nečakinja tete Grizelde je literarna junakinja, ki nastopa v delu slovenske pisateljice, pesnice in vse stranske umetnice Svetlane Makarovič. Če bi dobila 13 jajc, bi bila kokoška Emilija. Prav tako niso bile jagode, te je dobil škrat Kuzma. Niti kruha ali slastnih rogličkov, ki jih peče v pekarni Mišmaš. Teta Grizelda je svoji nečakini miški Sapri podarila 3 velike lešnike. Pravi odgovor je torej A.